V soboto, 13. novembra ob 19. uri, je v športni dvorani v Slovenskih Konjicah potekala tekma 8. kroga 1. B slovenske košarkarske lige za člane med košarkarskim klubom Slovenske Konjice in košarkarskim klubom Rogaška, ki jo je dobila gostujoča ekipa iz Rogaške z rezultatom 40-72. Domači igralci so v prvih treh četrtinah dosegli le 29 točk. V prvem polčasu niso izvajali prostih metov, v drugem polčasu pa je kadet Timotej Cuk izvajal vse štiri proste mete, medtem ko jih je ekipa iz Rogaške izvajala 25. Tekmo sta sodila sodnika Mladen Žarič in Vinko Zovko. Srečanje pred 250 gledalci je potekalo v športnem borbenem duhu z nekaj manjših agresivnih trenutkov, kar je prineslo za posledico tehnične napake domačemu trenerju in najboljšemu strelcu iz nasprotne ekipe Bobanu Tomiću. Domači igralec Gačnik je bil v tokratni igri izključen zaradi dosojenih dveh nešportnih osebnih napak. Konjičani pod vodstvom trenerja Slobodana Beniča po 7. porazu in 1. zmagi v sezoni z 9 točkami zasedajo 12. mesto na lestvici, medtem ko ekipa iz Rogaške pod vodstvom glavnega trenerja Mateja Bakšiča ob 7. zmagi s 15 zbranimi točkami zaseda 1. mesto. Trener domače ekipe Slobodan Benič po tekmi pove, da je bila tokratna igra dobra in borbena, le da je na parketu bila nasprotna ekipa bistveno močnejša, zato brez samozavesti in odločnosti v napadu niso bili konkurenčni ekipi iz Rogaške. Ponovno je bil slab met, trener pa je pohvalil dobro in požrtvovalno obrambo. Kljub doseženim točkam so igralci še vedno optimisti in upajo na boljše zaigrane tekme v prihodnosti.